Dobro večer, dobri ljudje, in lep pozdrav v oddaji Večer v kavarni Hajek. Letos mineva 300 let od rojstva škotskega ekonomista in moralnega filozofa Adama Smitha, ki je znan predvsem po tem, da mu nekateri pravijo, da je oče sodobne ekonomije oziroma utemeljitelj prostega tržnega gospodarstva. Zato mu bomo posvetili današnji večer. Z mano je gospod Mitja Steinbacher, dekan Fakultete za pravo in ekonomijo pri Katoliškem inštitutu. Gospod Steinbacher, lep pozdrav v kavarni Hajek. Lepo pozdravljeni, gospod Biščak. Veseljem je bilo sprejeti vaše vabilo. Meni tudi. Govorila bova v Adamu Smithu, ki je najbolj znan po knjigi Bogatstvo narodov. Nekje sem prebral in moram reči, da se delim tudi jaz to mnenje, da je Bogatstvo narodov ta knjiga druga najpomembnejša knjiga v zgodovini človeštva, tako je za Svetim pismom. Ampak preden bova začela z ekonomijo, bi vas prosil, da opredelite čas, v katerem je živel Adam Smith in predvsem njegovo prvo delo, Teorija moralnih čustev, ki je zelo vplivala na njegovo naslednjo knjigo Bogatstvo narodov. Ja, torej, Adam Smith v resnici velja za očeta ekonomije kot znanosti. Torej, to seveda ne pomeni, da se ljudje pred Adamom Smithom oziroma misleci pred Adamom Smithom niso lotevali ekonomskih vprašanj. Niti to ne pomeni, da torej se ni poučevalo o recimo pomenu obrestnih mer oziroma o financiranju torej naložb in podobnih torej temeljnih ekonomskih vprašanjih pred Adamom Smithom. Skoncev sem imel že v 10. 11. stoletju cvetoče mestne državice, kjer so bile razvite že finance in bi lahko celo opredelili kot začetki kapitalizma. Tako je. V srednjem veku. Ja, tako je. Se pravi, te cvetoče torej, državice so bile pravzaprav ene mreže mikrodržav, lahko rečemo, kjer so se pretakali, torej, kjer se je pretakala ekonomska vrednost, tudi banke so začele torej, cveteti v tistem obdobju, ki ste ga omenili. Se pravi, gre za to, da je torej, ekonomija vse skozi nekako, oziroma ekonomsko ustvarjanje in torej, nekako trgovanje med ljudmi, med narodi, vse skozi del človeškega razvoja oziroma del zgodovine človeka. Ampak kje je Adam Smith drugačen in zakaj on pravzaprav nekako oče oziroma ga obravnavamo kot očeta, torej ekonomije kot znanosti, je v tem, da je prvič torej sistematično na en zelo torej, rigorozen način nekako sestavu torej temeljne koncepte, temeljne teoreme, nekako torej, zato, da je z njimi skušal pojasniti pravzaprav motivacijo ljudi po ustvarjanju nove vrednosti torej, in nekako učinke, ki z tega izhajajo. Predvsem, kot ste že sami omenili, v bistvu gre za to, da je torej, napisal torej, tekom svojega raziskovanja torej, ekonomskih transakcij med narodi in sicer v obdobju, ki je zelo specifično obdobje zelo izrazitega ekonomskega razvoja v resnic, torej, kot ste nekako nakazali z vprašanjem, se pravi, je nekako imel ta zgodovinski trenutek, ki je bil na njegovi strani, če tako rečem, se pravi, ker je lahko nekako participiral pri spremljanju torej ekonomskih relacij med narodi, malce bolj aktivno, kot so to njegovi predhodniki. In tudi to drži, kot ste rekli, se pravi, Adam Smith je avtor knjige, torej, ki jo skrajšeno imenujemo, torej Bogatstvo narodov, The Wealth of Nations. Knjiga ima sicer precej daljše ime in gre za več, torej poglavi, ki jih je zelo obširna, seveda. Izredno obsežna knjiga, torej praktično opus, ki obsega veliko, veliko torej, različnih torej, izdaj. In tako da, ampak, kar dela torej Adama Smitha posebnega, je pravzaprav njegov uvid torej v to, kako pravzaprav ljudje čutimo drug drugega, se pravi, kako smo ljudje v svoji neposredni interakciji, torej v neposrednem odnosu drug z drugim nekako vendarle družbena bitja torej in je nekako to on, to, ta vidik človeškega delovanja, torej vse skozi spremljal Adama Smitha, ki je v bistvu preden je napisal ta Magnus Opus, torej Bogatstvo narodov,
pravzaprav izdal knjigo The Theory of Moral Sentiments, se pravi teorija moralnih, jaz bi rekel občuten, bolj kot občuten, čusten. Občuten, ja. Čustva so nekako kot emocije, emotions. Različno prevajajo zadevo. No? Tako. Se pravi, naletel sem tudi sam na ta prevod, se pravi čustev, ampak nekako gre za dojemanje čustev, za vzpostaviti odnos do lastnih čustev in morda je nekako med, nek občutek med ljudmi. Tako. Ja. Ampak o tem bo ja. Še kakšno rekla kasneje. Zdaj pa si pogleva, kaj je o Adamu Smithu in o njegovem vplivu na današnji čas povedal direktor Londonskega inštituta Adama Smitha, Eamon Butler. No pa dejmo. Adam Smith was a thinker of many parts. As an economist, he systematized the whole field. He wasn't the first economist, but he made it a systematic discipline that we would recognize today. He invented the ideas of gross national product, of productivity, of the division of labor. And he saw the importance of markets and trade and competition in spreading value throughout society and throughout the world. As a moral philosopher, he understood the importance of virtue, of prudence, of justice and self-command, and the importance of empathy between human beings, which he saw as a natural human characteristic. But as well as writing on economics and on moral philosophy, he also wrote on politics, art, culture, science, many other things. And he was really a social psychologist. He saw that there were many sides to human nature, and that if we leave people free, then society works through a spontaneous order, the invisible hand, what he called the system of natural liberty, takes us a long way. It's not laissez-faire. He believes in the importance of culture and of institutions in making this spontaneous order work. But it makes him critical of big government, and especially critical of the cronyism between governments and business. And he thought that markets were the best way to help the working poor. A free economy was the best way to help the poorest. Business, if it followed those rules, was not immoral. On the contrary, it was a source of harmony, creativity, and progress. Think of all of the great philosophers and thinkers of all time. Aristotle, Plato, Newton, Voltaire, Einstein, Rousseau, Kant, Hume. Adam Smith is up there, and his ideas are still fresh and still important and still vital to us to understand today. Slišala sva, kaj je povedal gospod Butler, vi ga poznate, on je znan predvsem po tem, da je te velike ekonomske mislece, bom rekel, klasičnega liberalizma, izdal v zelo kratkih in vsakemu razumljivih knjigah, čeprav gre za velika in obsežna dela. Tudi misel Adama Smitha. Ja, drži. Torej, Eamon Butler je direktor inštituta Adama Smitha iz Londona. Se pravi, gre za klasičen think tank, kot temu rečejo Angleži. In z gospodom Butlerjem se v resnici poznam že od leta 2007, oziroma celo 2006. Se pravi, bil je februar 2006, ko sva se spoznala torej v Londonu in sicer na priložnost je bila torej komemoracija v spomin na ustanovitelja, torej Institute of Economic Affairs, se pravi sorodnega inštituta, inštitutu Adama Smitha, sicer Lorda Harrisa. Takrat sem na tej komemoraciji sodeloval in tam smo se spoznali torej, tudi z Eamonom Butlerjem. In takrat dalje moram reči, da gojiva precej dober odnos, takole Eamon Butler je zelo zanimiva oseba, zelo zgovorna oseba. Veliko knjig njegovih teh skrajšenih del je šlo tudi v slovenščino. Adam Smith, Hayek, Mises, gre za ekonomske mislece, ki jih v originalu precej težko beremo. Samo on je pa napisal vsakemu razumljiv način, kot recimo ta oddaja tudi želi biti zelo, bom rekel, edukativna in poučna in razumljiva.
Ja, torej njegove knjige so izdane pod torej nazivom Primers, se pravi, to je ime za neke vrste žepno knjigo, žepnica, primer, za vsako, kar bi človek rekel, in tudi v jeziku, ki je pravzaprav zelo razumljiv, torej jezik. Ta dela so pa zelo, zelo kompleksna dela, ker pravzaprav izhajajo iz značilnosti različnih obdobij in če želimo recimo danes v sodobnem času torej tolmačiti avtorje, ki so nekako ustvarjali stoletja pred nami, se moramo najprej znati dober nekako podoživeti v tisto obdobje in pravilno raztolmačiti besede, ki so jih oni uporabljali, torej tudi za današnjo rabo, da ni konfuzije. A tudi mogoče jezik malo vedele prilagoditi, ne? Tako, pa tudi na vrhu vsega. Gre za arhaičen precej jezik, ne? Ampak, če se vrneva k Smithu in njegovom delu Bogatstvo narodov, gre za ogromno delo. Mislim, da ima tisoč strani in vseh tem praktično ne bomo mogla obdelati. Pa deva prvo, recimo, nevidna roka trga. Neka besedna zveza, ob katerih grejo etatistom lasje po konci. Kaj je pravzaprav to nevidna roka trga? Torej, nevidna roka trga morda je kot zanimivost. Najbrže bo kar držalo, da gre za koncept torej, oziroma za dojemanje torej, te besedne zveze oziroma za njegovo izrazito razširjenost v torej, obdobju, predvsem torej, v zadnjem stoletju oziroma prejšnjega stoletja. Najbrže celo za eno bolj citiranih besednih zvez sploh, torej, v razno raznih torej, občilih. Tako da, zanimivo je to, da je Adam Smith to besedno zvezo v celotnem Magnusu, torej Wealth of Nations, omenil samo enkrat. Ampak se je prijela, ne? Ker je tako zelo zanimiv koncept po svoje, oziroma koncept, ki daje, ki več zakrije kot odkrije, pravzaprav, ki več skriva kot odkriva in kot takšen je zanimiv za rabo v različnih kontekstih lahko, ne? Ampak treba ga vendar le razumeti v kontekste, kot je to nekako torej, ki je nekako imanenten torej, delu in pisanju Adama Smitha. In ravno tudi, oziroma delno, tudi zaradi tega sem sabo prinesel torej, najnovejšo izdajo torej, knjige Humanomics, če jo lahko pokažem ja, morda na kamero. Ja. Se pravi, knjiga Humanomics avtorjev Bartha Wilsona in Vernona Smitha. Se pravi, lahko bi nekako to knjigo opredelili kot ekonomija od Smitha do Smitha. Se pravi, Vernon Smith je namreč torej, zelo torej, prepoznan ekonomist sodobnega časa, tudi dobitnik Nobelove nagrade za ekonomijo. No in zakaj sem vzel to knjigo sabo? Tudi delno zaradi tega torej, poskusa nekako prikazati pomen nevidne roke oziroma dojemanje nevidne roke, kot jo je nekako postavil Adam Smith torej v svojem Magnusu, kjer je omenil ta koncept samo enkrat. In na to je posebej tudi opozoril torej Vernon Smith in Bart Wilson na to opozarjata v njuni knjigi Humanomics, kjer želita v prvi vrsti razumeti besede, kot jih je Smith uporabljal, se pravi v tistem času, torej nastajanja njegovega opusa. Kaj pomeni nevidna roka oziroma kako jo sam razumem, torej glede na to, kar sem pač torej utegnul o tem nekako prebrati oziroma kar mi je bilo dano videti torej in razmišljati o ekonomiji, je pravzaprav, da gre za koncept, torej se pravi za motivacijo ljudi potem, da bo jutri živeli boljše, ampak ne zato, da bo druga stran živela slabše, ampak zato, ker se pravi želijo sebi in svoji družini, svojim bližim nekako zagotoviti blagostanje. Rekel, ljudje se lahko sami zmenijo tudi med sabo brez mešavanja neke tretje stvari, ki jo danes vidimo kot državo. Ampak zdaj je čas za oglase. Se vidimo po oglasih. Lep pozdrav nazaj v večeru v kavarni Hayek, kjer se z nocojšnjim gostom Mitjo Steinbacherjem pogovarjava o filozofu in ekonomistu Adamu Smithu. Gospod Steinbacher, nevidne roke trga sva se že dotaknila, ki jo je omenil Adam Smith enkrat samkrat v knjigi. Adam Smith je govoril še o neki drugi stvari, o davkih. O davkih nas seveda vse zanimamo. On je rekel, da pač davki morajo biti pravični, morajo biti sorazmerni dohodkom posameznika. Samo to socialistični filozofi in ekonomisti so to razlagali kot utemeljitev progresivne obdavčitve, čeprav se meni zdi, oziroma se nanašam na nekatere desne ekonomiste, ki pravijo, da gre pravzaprav tukaj za koncept pavšalne obdavčitve. Ja, se pravi,
Če se mičkeno še dotakneva torej nevidne roke in potem nekako skušamo te davke povezati, to dojemanje, torej obdavčitve skozi koncept torej, ekonomskega torej ustvarjanja v gospodarstvu. Torej, gre za to, da torej, ljudje želimo reševati vprašanje pravičnosti torej, in tudi pod to pravičnost sodi, torej, kot nekako izhaja iz interakcije torej, med ljudmi, nekako ta potreba po počutiti se dobro in videti ljudi okoli sebe srečne. To si vsak želi, seveda. Tako je. In v tem kontekstu je treba tudi razumeti torej, nevidno roko torej, in se pravi potem torej, ob tem tudi torej, razno razne torej, torej, dajmo reči, poskuse poseganja v ta razmerja med ljudmi tudi z davki. Torej, ustvarjamo za to, da nekako se počutimo dobro, ustvarjamo za to, da se ljudje okoli nas počutijo dobro in to premoženje delimo z ostalimi oziroma ga izmenjujemo drug z drugim. Se pravi, gre za civilizacijsko normo torej, oziroma za neko vedenje, ki je produktivno oziroma vedenje, ki je nekako torej, zaželeno. Zdaj, v luči obdavčitve je treba nekako torej, razumeti tudi takratno raven vloge države v gospodarstvu, se pravi, in uštric temu, torej, oziroma navzlic temu, da je bila takrat torej, obdavčitev izredno nizka v primerjavi torej, stopnjami obdavčitve, kot jih poznamo danes, je torej Adam Smith videl tudi v tistem obdobju nevarnost prevelikega posega države v ta spontana razmerja med ljudmi, tudi preko obdavčevanja. Videl je daleč naprej. Lahko rečemo, da je videl daleč naprej, oziroma da se je nekako morda ta slutnja, ki jo lahko začutimo ob branju njegove knjige, torej Bogatstvo narodov in skupaj seveda z razumevanjem torej, moralnih občuten, torej, da se je nekako udejanila skozi povečevanje vloge države v gospodarstvu, celo do te mere, da danes pravzaprav progresivno obdavčitev razumemo kot nekaj normalnega, kar je pravzaprav nekako, bi človek rekel, v nasprotju s tokom, kot bi ga nekako ena zdrava, torej, bi rekel, ali pa nekako misel Adama Smitha nekako sugerirala. Zdaj si bomo pogledali kratki animirani film o razliki med progresivno in pavšalno obdavčitvijo. To je zgodba o progresivni in pavšalni obdavčitvi. To so Gregor, Marija in Tone. So prijatelji. Vsi so poročeni, imajo otroke in živijo v stanovanjskem naselju v predmestju. Vsi imajo službe. Gregor je tovarniški delavec, Marija dela v pisarni, Tone je razvojni inženir. Gregor, Marija in Tone imajo različne dohodke. Gregor zasluži 1000 evrov na mesec. Marija zasluži 3000 evrov na mesec. Tone zasluži 5000 evrov na mesec. V državi, kjer živijo, imajo pavšalno obdavčitev. Vsi plačajo 10% davka od dohodka. Koliko davka plačajo prijatelji? Gregor od 1000 evrov plača 100 evrov davka. Marija od 3000 evrov plača 300 evrov davka. Tone od 5000 evrov plača 500 evrov davka. Tone, ki zasluži petkrat več kot Gregor, torej plača petkrat več davka. Marija, ki zasluži trikrat več kot Gregor, plača trikrat več davka. To je pavšalna oziroma sorazmerna obdavčitev, ko vsi plačajo enak odstotek davka na dohodek. Kaj pa v primeru progresivne obdavčitve? Država meni, da mora tisti, ki ima večji dohodek, plačati večji delež. Gregor ostane obdavčen z 10% davkom. Marijo obdavčijo 30%, Toneta pa 50%. Gregor od 1000 evrov tako plača 100 evrov davka. Marija od 3000 evrov plača 900 evrov davka, Tone od 5000 evrov plača 2500 evrov davka. Razmerja se kar naenkrat spremenijo. Tone, ki zasluži petkrat več kot Gregor, mora zdaj plačati 25-krat več davka. Marija, ki zasluži trikrat več kot Gregor, mora po novem plačati 9-krat več davka. To je progresivna obdavčitev. Zdaj pa vi razmislite, katera obdavčitev je bolj pravična. Gospod Steinbacher, vi ste pred leti zapisali neko zanimivo misel, meni se zdi izredno zanimiva, namreč, da zapisali ste, da je ekonomija potrebovala celih 250 let,
da je zaključila razvojni cikel in se vrnila k izhodiščem Adama Smitha. Kaj ste s tem mislili? V resnici je torej ta, torej ta razvojni tok ekonomije kot znanosti nekako od Adama Smitha k Adamu Smithu zaokrožila ta izdaja knjige Humanomics, ki smo jo nekako, ali pa, ki smo jo nekako pokazali, oziroma ki jo imam sabo, oziroma en simbol tega cikla je najbrž, se pravi, najbrž bo treba še veliko več narediti, preden se bomo dokončno vrnili nazaj v izhodišče ekonomije kot znanosti. Kaj ste mislim? Torej, ekonomija je vmes po Adamu Smithu doživela eno smer, torej izrazito torej mehanicističnega pogleda na ustvarjanje, izrazito brezčutnega pogleda na ustvarjanje vrednosti, izrazito nečloveškega pogleda. Adam Smith je verjel v dobro človeka, ne? Res je. Adam Smith je izhajal, dobro opozorilo, se pravi, Adam Smith je izhajal iz tega, da smo ljudje torej, pozitivno naravnana bitja, ki torej ne izkoriščamo drug drugega, ampak želimo torej, ustvarjati torej, drug za drugega a ne, in skupaj drug z drugim. Tako da ekonomija je po mest torej, šla razvojno fazo torej, skozi izrazito tehnično torej, prezenco torej, ekonomskih odnosov, skozi matematizacijo, skozi izrazito torej, tehničen pristop. Se vprašujem, kaj vas prekinjam. Ja. Meni se zdi, da je šla v to mehanično smer, kot bi vi rekli, oziroma neko mehanizacijo, iz preprostega razloga, ker so oblasti začele izhajati iz izhodišča, da so vsi ljudje slabi in so sprejemali preventivne ukrepe. Vsak preventivni ukrep, vsak preventivni zakon je po mojem omejevanje svobode. A ne? Če je pa človek v izhodišču dober, se mi zdi pa, da ima večjo svobodo. Res je, ob tem, kar ste zdaj pravzaprav izpostavili in se s tem strinjam v resnici, torej zelo veliki meri je torej vloga države, kot je posameznik razume, izhaja iz tega, kako pravzaprav dojemamo ljudje medčloveške odnose, ampak tukaj pri torej en drug del te enačbe, torej zakaj se je torej država tako izrazito posegla v gospodarjanje, ob tem torej odnosu do ustvarjanja, torej do tem torej odnosu, ki ni bil tako pro usmerjen, torej v luči, v duhu Adama Smitha, če tako rečemo, je pa zmožnost oziroma občutek, da se pa z matematiko pa da planirati gospodarska razmerja. In ta občutek je nekako, oziroma ta navidezna, to pa lahko rečemo nevidna roka ekonomista, a ne, se pravi, češ, da smo ekonomisti, pa posebni ljudje, ki pa razumemo, kako pravzaprav se da gospodarstvo planirati in da se torej lahko država skupaj z ekonomisti nekako Čeprav se mi zdi, da je Hayek nekoč zapisal, da si tisti, ki misli nekaj planirati, to samo domišlja. On je rekel nekako takole, samo Bog pozna vse interakcije med ljudmi, med poslovnimi subjekti in samo, če bi to poznal, bi lahko ti planiral oziroma sprejemu ukrepe. Tega je pa nemogoče poznati, ja. Ne? Se pravi, planirati ekonomske odnose je nemogoče in to smo pravzaprav ekonomisti skozi teh, oziroma to je ekonomska stroka skozi teh 250 let razvoja od Adama Smitha do Vernona Smitha nekako vendar le dognala. Se pravi, danes to vemo v ekonomiji, torej ekonomska stroka je danes nekako enotna glede temeljnih pogojev za dobro ustvarjanje, ampak je vmes država tako močna postala, da je pravzaprav težko torej, iti v smeri, oziroma je precej večji izziv danes, torej nekako parirati tej vsemogočni vidni roki države. To pa lahko imenujemo. Torej, prej so govorile o davki, zdaj se pa pogleda, kaj so on v anketi povedali nekateri uporabniki omrežja X prejšnjega Twitterja o slovenski davčni zakonodaji. Davčna zakonodaja v Sloveniji je nestabilna in za možne investitorje ostaja Slovenija nezanimiva. Poglejmo samo zakon o nepremičninah. Ker je večina lastnikov nepremičnin prišla do lastništva s privatizacijo družbene lastnine, kamor so bili prepuščeni izključno komunisti in njihovi sluge udbovci. Zato jim danes na misel ne pride, da bi uvedli davek na nepremičnine. Vsakokratna koalicija se boji volivcev in nikakor se ne loti davka na nepremičnine. To je eden od treh čakajočih zakonov, ki nikoli ne bodo sprocesirani v državnem zboru. Druga dva sta zakon o volitvah, državni zbor in zakon o pokrajinah. Če pogledamo obdobje 20 let, koliko je
firm, ki je zapustilo Slovenijo. Tukaj predvsem gledam na IT firme. Davčno sigurno ni zanimiva, danes sploh ne, ker firme odhajajo na Hrvaško, v Avstrijo, Estonijo, kjer so boljši davčni pogoji. No, če za firmo niso ugodni, posledično tudi za ljudi niso. V Sloveniji imamo izrazito nestabilno davčno okolje, zato imamo zgolj okrog 5% podjetij v tuji lasti, ta pa ustvarijo približno 30% dohodka ter zaposlujejo nekaj čez 20% aktivnega prebivalstva. Podjetja si namreč želijo predvidljivo poslovno okolje, saj le to omogoča učinkovito načrtovanje poslovanja in zagotavljanje dobička, kar je osnovno poslanstvo gospodarskih družb. Trditev, da imamo podjetništvo neprijazen davčni sistem, se torej potrjuje tudi v praksi. Gospod Steinbacher, ker se bližava koncu oddaje, daj ponoviti osnovno misel današnje oddaje o Adamu Smithu. Torej, osnovna misel, če jo lahko strnemo nekako v en stavek, dva stavka, oziroma v kratek sestavek, bi bila torej ta, da je torej, ekonomsko ustvarjanje med ljudmi nekako način, na katerega ljudje torej, skušamo zadovoljevati cilj pravičnosti. Torej, in to nekako skozi očala, torej skrbi drug za drugega in ne skozi očala, oziroma predvsem manj skozi očala medsebojnega izkoriščanja. To bi bil en del, se pravi, ki se ga velja naučiti od Adama Smitha, se pravi, ki velja nekako ponotraniti ta uvid torej v ekonomsko ustvarjanje, torej, oziroma v motivacijo za ekonomsko ustvarjanje, ki je izrazito humanitarna. Druga stvar, ki bi nekako želel izpostaviti vendarle, kljub temu, da sva nekako, se pravi, svojo načela, torej temo nevidne roke in torej vizavi torej vidni roki, torej nevidne roke človeškega udejstovanja, medsebojnega sodelovanja, vizavi vidni roki države, ki tukaj pa lahko govorimo torej o vidni roki države, ki nekako svojim aparatusom torej danes že precej grobo posega v ta medčloveška razmerja, ki so pa izrazito humanitarne narave. Najin čas se je zdaj iztekel, gospod Steinbacher, bil sem vesel, da ste bili gost v kavarni Hajek. Tudi meni je bilo izrazito veliko veselje, torej spregovoriti z vami, gospod. Hvala. Hvala tudi vam, drage gledalci in drage gledalke, da ste bili nocoj v kavarni Hajek. Za konec bom ponovil neko zanimivo misel Adama Smitha. Človečnost je vrlina ženske, velikodušnost pa moškega. Prijeten večer in ostanite še naprej z nami.